sami telefoni, se upravičujem. Gospod predsednik, ekscelenca, kako ste? Zelo dobro. Moti se, tako moramo smo. Absolutno, mislim, da Če ne bilo vas, ne bi jaz govoril. O, kako ste prijazni. Ste v redu? V redu, drago mi je, da od vseh osebnosti veškrat vas vidim. Dobro, potem voda bo prav prišla. Znamo tudi imeti nadpovprečne dosežke. S predsednikom Republike Slovenije. Predsednik Republike Borut Pahor je izdal ukaz o podelitvi odlikovanja Republike Slovenije. Za velik prispevek razvoju izobraževanja odraslih v Sloveniji in drugje ter pri uveljavitvi Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje prejme doktorica Ana Krajnc, red za zasluge. Profesorica doktorica Ana Krajnc, zaslužna profesorica Ljubljanske univerze, se zavzema za to, da bi starost zaznali kot civilizacijski dosežek in ne le kot grožnjo človeštvu. Je utemeljiteljica slovenske andragogike, vede o učenju in izobraževanju odraslih. Rodila se je leta 1938 v Ustju pri Ajdovščini in se po končani osnovni šoli in gimnaziji vpisala na študij pedagogike in psihologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Že v 70. letih prejšnjega stoletja in na začetku svoje poklicne poti je opozorila na izobraževalno prikrajšanost odraslih in zaznala, da odrasli potrebujejo dodatna izobraževanja, če želijo uresničiti svoje cilje ter graditi svojo osebno in poklicno kariero. Svoje teoretsko znanje je usmerila v oblikovanje prvega velikega razvojnega projekta Funkcionalna pismenost v Sloveniji, kjer je poudarjala cilj in ne začetnega znanja oseb pred izobraževanjem. Tako je leta 1976 najprej uvedla nov predmet v študij pedagogike, leta 1993 pa še samostojni študij andragogike na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Za njeno delo je značilno, da prepleta poglobljeno raziskovanje z iskanjem novih rešitev v praksi. Z raziskovalnim delom je potrdila teze, da izobraževanje odraslih prispeva k socialni aktivnosti in vključenosti. Sodelovala je pri ustanovitvi Andragoškega centra Slovenije, razvoju mreže študijskih krožkov, vodila je Andragoško poletno šolo, v okviru katere je med drugim uspelo v Slovenijo pripeljati ugledne tuje predavatelje, ki so skupaj s prebivalci razvijali zamisli o lokalnem razvoju v času globalizacije. Zamisel o akademskem gostovanju na podeželju in globalizaciji se je uresničevala v ruralnem okolju Vipavske doline. Bila je soustanoviteljica Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje, ki je prerasla v največjo mrežo neformalnega izobraževanja v Sloveniji. Izjemen je tudi njen prispevek na področju usposabljanja ključnih strokovnjakov in prostovoljcev, ki prispevajo k povezovanju izobraževanja starejših z lokalnim razvojem. Profesorica doktorica Ana Krajnc še vedno sodeluje z mnogimi tujimi univerzami in kot raziskovalka največ pozornosti namenja spodbujanju izobraževanja.
V zadnjem času se ukvarja s solidarnostjo med generacijami in podpira vse tiste oblike izobraževanja, ki omogočajo dialog in povezujejo skupnost. Zaradi njenega obsežnega dela je slovensko izobraževanje odraslih umeščeno v mednarodni prostor. Spoznanja o pomenu temeljne izobrazbe in vlogi učiteljev v programih za razvoj pismenosti, ki jih je doktorica Krajnc širila med praktiki in teoretiki v zadnjih 40 letih, so danes osrednja tema evropskih in nacionalnih politik ter mednarodnih raziskav. Za svojo požrtvovalno delo je leta 1988 prejela Žagarjevo nagrado, leta 1999 pa veliko priznanje Filozofske fakultete. Objavila je tudi nekaj samostojnih knjižnih del. Za obsežno, inovativno, humanistično naravnano in praktično delo na področju izobraževanja starejše generacije, zaradi katerega so se spremenile številne ustanove in njihova vsakodnevna praksa, ter se odpirali novi pogledi, profesorica doktorica Ana Krajnc prejema visoko odlikovanje Republike Slovenije. Gospod predsednik, najlepša hvala. Visoko priznanje me je zelo presenetilo. Nekako smo bili navajeni in tako so nas naučili delati, manj znamo proslavljati svoje uspehe. To priznanje mogoče je spodbudilo spomine za nazaj ali bi rekla neko računico, kaj smo pa zares naredili. In bom rekla tako, sprejemam ga v imenu celotne skupnosti. Skupnosti vseh učencev odraslih in vseh mentorjev in izobraževalcev odraslih in vseh kolegov in strokovnjakov, ki delujejo na tem področju, mnogi med njimi smo tudi skupaj tukaj, kajti en človek brez ljudi lahko malo ustvari. Dobra ideja najde svojo podlago v ljudeh. Ker sem mislila, da imam samo 3 minute, zdaj pa vidim, da imam lahko malo več, pa bom še kaj povedala. Morda se niti ne zavedamo, kako gre družbeni razvoj naprej. Ko smo predlagali Univerzo za 3. življenjsko obdobje med tehnične izume v Sloveniji, so ocenili in sprejeli tudi to družbeno inovacijo. In je bilo veliko presenečenje, mi smo to poslali kot eksperiment. Presenečenje, kajti govorilo je o enem novem času, da so tudi ideje, zamisli, oblike življenja, odnosi med ljudmi, ki se naglo spreminjajo v nove vzorce nekdanje družbe in sodobnega načina življenja, tudi inovativne. Nekdo jih mora uvesti in žuborijo med ljudmi in nastajajo in se širijo in množijo. Mislim, da tu poskušajo vsi izobraževalci odraslih dajati podlago, pogum, včasih drznost, včasih spodbudo, da se delajo večji koraki v razvoju, družbenem, socialnem in psihološkem razvoju ljudi naprej. Kajti to, kar so že v 90. letih Danci nam povedali zelo jasno, največji zaklad surovin, ki ga ima Danska, so možgani ljudi. In 21. stoletje ne potrebuje fizičnega dela, potrebuje umsko delo, ki prekaša umetno inteligenco. Mi moramo ustvarjati umetno inteligenco. Vidite, prišli smo z enih časov v druge, v tranzitnem obdobju, ki je zelo zanimivo, z mnogimi izzivi, hkrati pa s tudi velikimi privilegiji, da ustvarjamo, raziskujemo, počenjamo nove stvari. In na kratko bom opisala našo pot vseh nas izobraževalcev. Začeli smo tam na začetku, ko smo diplomirali, seveda smo verjeli, da že itak vse znamo.
In tudi to smo znali, da se ljudje učijo do 18. leta približno, nekateri pa ne vsi, nekateri pa do 15. leta, odrasli se pa vendar ne morejo učiti in tako smo šli v prakso. No, v praksi in z literaturo in raziskovanjem seveda smo morali v bistvu tekom življenja nekaj fakultet na novo končati. In bom rekla, začeli smo tam, kjer smo v Sloveniji predavali po delavskih univerzah, izobraževalnih centrih, odhajali z fakultete na fakulteto, nazaj pa spet drugam na teren in prepričevali ljudi, da se lahko učijo, da naj si vzamejo pravico, da se vse življenje lahko učijo. Danes mislim, da je naš prispevek pripeljal tako daleč, da lahko govorimo o Sloveniji kot učeči se družbi. Težko bi našli neko mesto, ki ni tako ali drugače spodbuda za neko učenje, formalno in neformalno, kajti vseživljenjsko izobraževanje je vseživljenjsko učenje po neformalni poti zlasti, ker vsak človek mora biti tako razvit, da postane direktor svojega izobraževanja. Še neko izkušnjo bi rada naprej predala vsem vam, jo poudarila kot izkušnjo tudi mojih kolegov. Če ljudje imajo cilj in imajo strukturo, delujejo kot kvas. Mi smo to doživeli pri študijskih Koroških andragoškega centra v začetku 90. let, ki so nas vseh presenetili, kaj so ljudje se naučili in naredili tudi, prišli do ciljev po vaseh, malih krajih, kjer se prej ni nič dogajalo. To nam je potrdila tudi mreža Univerz za tretje življenjsko obdobje. Začeli smo 6 študenti, najprej samo z enim, ta je prišel iz Žal, ker je šel še na ženin grob prej. In danes seveda to šteje 18.000 študentov in 53 univerz v Sloveniji mreža, ki predstavlja kar kompaktno mrežo, ki spreminja celemu sloju prebivalstva način življenja. Ampak ne samo mentori, spreminjajo ga ljudje, ga ta učeča se skupnost v učeči se državi. Gospodu predsedniku bi pa še eno misel na koncu rekla, mogoče kdaj na tiho pomislim, ali sem kdaj pomislila v zgodovini zadnjih let, da hvala, ker ste vedno želeli biti predsednik vseh Slovencev. Hvala lepa. Hvala, doktorica Krajnc.